Ole, živijo. Tlele imamo okrožno državno tožilstvo Ljubljana, Slovenska cesta 41, Gidi Kozik, Nova Vas, 4201 Zgornja Bistnica. Sklep o zavrženju ovadbe, moram vam prebrati to obvestilo za javnost o delovanju Slovenskega tožilstva v Ljubljani. Evo, sam bom prebral, ampak se vidi, prva stran, čakaj, druga stran. Tretja stran. Pa četrta stran. Podpisana Maja Medvešek, okrajna državna tožilka. No, zdaj pa da vam preberem malo bolj na hiter za obvestilo za javnost o delovanju Slovenskega tožilstva. Okrožno državno tožilstvo v Ljubljani. Številka KT skozi 19022/2017 ME skozi TK. Datum 29.3.2018. Na podlagi 4. in 1. odstavka 161. člena zakona o kazenskem postopku oklepaju ZKP izdajam naslednji sklep. Kazensko ovadbo je Egidija Kozjaka, narobe navedel Kozjaka, za dne 25.9.2017 zoper osumljenega Marinko Bošnjaković, stalnim bivališčem Preglov trg 6, Ljubljana, zaradi kaznivega dejanja lahke telesne poškodbe po prvem odstavku 122. člena kazenskega zakonika in zoper osumljeni Erika Žnidršič in Nataša Rijovec Barta zaradi kaznivega dejanja kršitve enakopravnosti po prvem odstavku 131. člena kazenskega zakonika skozi ena v zvezi s poročilom policijske postaje Ljubljana center, številka 230-32-3-2696/180-970-537/2018 v oklepaju 247690 zaklepaj za dne 5.3.2018. Zavržen, ker ni podan utemeljen sum, da so osumljenci storili naznanjena kazniva dejanja. Obrazložitev. Iz predmetne kazenske ovadbe izhaja, da naj bi osumljenci storili očitana jim kazniva dejanja dne 21.9.2017, ko je oškodovanec sodeloval kot predstavnik organizatorja referendumske kampanje politične stranke v referendumski oddaji zakona o drugem tiru v predreferendumskem soočenju na RTV Slovenija, ki je potekala dne 21.9.2017 ob 20. uri v živo na prvem sporedu televizije Slovenija. Osumljeni Erika Žnidaršič in Nataša Rijovec Barta sta oddajo prilagodili tako, da je ustrezala strani predlagatelja zakona o drugem tiru, ne pa poštenju in realnosti. Erika Žnidaršič je oddajo vodila prestransko in nedemokratično, kakor je ukazala vladajoča tolpa. Tako v 105 minutah ni našla za oškodovančevo predstavitev stališč več kot 40 sekund in mu ni dala besede, zato je bil primoren izboriti si jo sam. Ko je dobil besedo, ga je takoj prekinila, čeprav je govoril samo resnica. V trenutku, ko mu je vzela besedo, pa je takoj pozvala varnostnike, da ga odstranijo iz studija, čeprav je bilo že konec oddaje. Oškodovanec je povedal, da ni nobenega ogrožen, da je sam hotel zapustiti studio. Navedel je, da je imel varnostnik Bošnjaković nalogo, da ga pohabi, na vso srečo pa so udeleženci oddaje takoj planili na njih in jih tako ustavili. Nato je hodil oditi iz studija, pa sta ga varnostnika ponovno začela grabiti in ga tepsti. Tako je tudi receptor s tem, ko ni odprl vrat, ko je oškodovanec želel zapustiti studijo. Ogrozil njegovo življenje. Kaznivo dejanje kršitve enakopravnosti po prvem odstavku 131. člena kazenskega zakonika -1 stori. Kdor zaradi razlike v narodnosti, rasi, barvi, veroizpovedi, etnični pripadnosti, spolu, jeziku, političnemu ali drugačnemu prepričanju, spolno usmerjenosti, premoženjskemu stanju, rojstvu, genetski dediščini, izobrazbi, družbenim položaju ali kakšne druge okoliščine prikrajša koga za katero izmed človekovih pravic ali temeljnih svoboščin, ki so priznane od mednarodne skupnosti ali določene zastavo ali zakonom. Ali mu takšno pravico ali svoboščino omeji ali kdo na podlagi takšnega razlikovanja komu da kakšno posebno pravico ali ugodnost. To je pač sam naveden 31. člen.
Menim, da vezano na očitke, ki se nanašajo na nepravično vodenje oddaje, v smislu, da oškodovancu ni bila dana možnost predstaviti njegove stališče, oziroma je bila ta pretirano časovno omejena, v predmetni zadevi ne gre za storitev kaznivega dejanja v smislu zgoraj navedenega določila kazenskega zakonika -1. Dejstvo je, da so oddaje časovno omejene, s čimer je omejen tudi čas možnosti predstaviti različnih stališč. Kot izhaja že iz navedb poškodovanca, je bila temu dana možnost predstaviti stališč, pri čemer pa si je sam ocenil, da v času, ki mu je bilo dan na voljo, svojih stališč ni uspel predstaviti. Navedeno pa še ne pomeni, da je bilo storjeno kaznivo dejanje, saj je predmetni zadevi ni mogoče govoriti o prekršenju, za katere izmed človekovih pravic ali temeljnih svoboščin, ki bi temeljile na katerikoli v 131. členu KZ-1 opredeljeni razlikovalni okoliščini, pač pa je šlo za predmetni zadevi, po moji oceni za vodenje oddaje, v okviru katere je morala voditeljica v danem časovnem okviru po svojih najboljših močeh predstaviti različna stališča. Kar pa ji bo po subjektivni oceni oškodovanca ni uspelo. Nestrinjanje z načinom vodenja oddaje tudi za uredniško politiko še ne pomeni, da je bilo storjeno kaznivo dejanje, zato sem kazensko ovadbo zoper Eriko Žnidaršič in Natašo Bartol Ivec zavrgli in razloga, kot izhaja iz reka tega sklepa. Tole bojo še težave, zato ker oni so kršili zakon o RTV, ker so meni časovno kršili zakon o RTV, ker nisem imel enake minutaže. Ni bil kazenski zakonik, ampak je bil zakon o RTV. V zvezi z očitkom kaznivega dejanja lahko telesne poškodbe po prvem odstavku 122. člena KZ-1 pa je bilo strani policista opravljeno zaslišanje varnostnikov Bošnjaković in Hrovat. Prav tako je bilo v uporabi ukrepov varnostnikov pridobljeno poročilo o uporabi ukrepov varnostnika varnostne službe Nova Panorama. Prav tako so bile tudi preverjene evidence obravnavanih zadev policijske postaje Ljubljana Center, kjer je bil zabeležen tudi predmetni incident. Pridobljen pa je bil tudi posnetek dogajanja v studiu, kjer so vidni začetni ukrepi varnostnikov zoper oškodovanca. Tako je bilo strani policijske postaje Ljubljana Center ugotovljeno, da so bili policisti dne 21.9.2017 napoteni v stavbo RTV Slovenija na Kolodvorski 24, odkud je klicala urednica Rijevet Barta Nataša. In zaprosila za hiter prihod policistov, ker imajo med snemanjem oddaje v živo referendum 2017 težave z gostom. Na kraju predhodnem v RTV so bili dobljeni urednica Rivec Barta Nataša in varnostnika Nove Panorame. Bošnjaković Marinko, Hrovat Dejan. Gost oddaje, s katerim so bile težave, pa je kraj pred prihodom policistov zapustil. Ugotovljeno je bilo, da se oškodovanec Kozjek Gidi ni držal pravil oddaje. In ni upošteval voditeljice Žnidaršič, zaradi česar je motil ostale udeležence. Zaradi slednjega sta bila poklicana varnostnika Bošnjaković in Hrovat, ki sta oškodovanca pozvala na studijo zapusti, česar pa ni upošteval, zato sta ga varnostnika prijela vsak za eno roko. Kozjek, pa se je pri tem fizično oprl in med prerivanjem varnostnika Bošnjakoviča tudi strgal majico. Varnostnika sta nato oškodovanca pospremila iz studija do recepcije RTV, kjer sta odredila zadržanje do prihoda policije. Oškodovanec je nato zbežal iz prostora RTV in odšel neznano kam. Dodam tako repliko. Ne? Varnostnik Bošnjaković mi je naredil s prvim udarcem pretres možganov. To ni zavedeno tle noter. Se pravi, so se lagali in prirejali podatke. Da sta ona mene odredila pridržanje, to sploh ni res. Ona je, da sta fizično mene ovirala, ker nimata pravice mene zadržavati kot varnostnike. V redu? Pa še napadu me je v hodniku, imam pa 4 priče in to bo šlo na Evropsko sodišče. Gremo naprej. Oškodovanec je nato zbežal iz prostorov RTV in odšel neznano kam. Pridobljen je bil tudi posnetek dela oddaje, iz katerega so razvidni začetni ukrepi varnostnikov proti oškodovancu. Iz navedenega posnetka je razvidno, da je oškodovanec napadal varnostnika, ta pa je zaradi tega uporabil fizično silo s prijemom za telo in odrivanjem oškodovanca. No, udarc, očitno niste videli na posnetku, ne? So ga pa moje priče. Dogodek sta policistom smiselno enako opisala oba varnostnika, pri čemer pa je že oškodovanec sam navedel, da je varnostniku Bošnjaković strgal majico, kar izhaja iz zapisnika o sprejemu ustne ovadbe oziroma predloga iz pregona z dne 21.9.2017, pri čemer je sicer navedel, da se je pred njim branil, pa vendar ocenjujem, da je šlo v predmetni zadevi za posredovanje varnostnikov zaradi neprimernega vedenja oškodovanca. Oškodovanec je sicer zadobil določene telesne poškodbe, pri čemer pa ocenjujem, da so te nastale kot posledice izvajanja ukrepov varnostnikov, ki sta silo uporabila potem, ko sta oškodovanca pozvala, da ne zapusti studio in ga opozorila na posledice neupoštevanja njunega poziva. Za uporabo ukrepa fizična sila sta prenehala, ko so prenehali razlogi, zaradi katerih je bil ukrep uporabljen. Da je bilo temu tako, je mogoče zaključiti tudi na podlagi zdravniškega potrdila z dne 22.9.2017, ki sicer izkazuje določene telesne poškodbe, katere pa je glede na njihovo naravno moč pripisati prebivanju
vezane na odpor oškodovanca zoper ukrepe varnostnikov. Poškodbe nikako ne ustrezajo navedbam oškodovanca, ki jih je očitno podal ambulanti, in sicer da je bil pretepen strani dveh varnostnikov, saj je bil primer, da bi v temu tako bile poškodbe hujše, kot pa izhaja iz navedenega zdravniškega potrdila. Oškodovanec pa je bil verjetno zdravniško pomoč potreboval neposredno po dogodku in ne šele naslednji dan. Glede na navedeno menim, da tako ni podan utemeljen sum, da je osumljeni Marinko Bošnjaković storil neznano. Naznanjeno kaznivo dejanje, v predmetni zadevi pa ne zaznavam znakov nobenega drugega kaznivega dejanja zoper nobeno drugo osebo, ki se preganja po uradni dolžnosti. Zato sem se odločila, kot izhaja iz izreka tega sklepa. Pravni pouk, če se oškodovanec za odločitvijo zavrženi ovadbe ne strinja, ima pravico, da na podlagi drugega odstavka 60. člena zakona o kazenskem postopku sam začne s kazenskim pregonom zoper osumljence v roku 8 dni, od prejema tega sklepa, tako da pri okrajnem sodišču v Ljubljani predlaga opravo posameznih preiskovalnih dejanj ali vloži obtožni predlog. Maja Medvešek, okrajna državna tožilka. 29.3. Po pol leta so tole napisali. No, na konc tega posnetka vam bom prepel 3 ali pa 4 pričevalce, ki so bi zraven. Ko imajo hodniku nestrokovno Bošnjaković še porinil in zbrcal. In prvi udarc pretres možganov. To je spletno sojenje, ne? Bošnjaković bo pa mogel plačati odškodnino ali pa bo bežal. Državljanstvo bo tako zgubil. In s tukaj ima dvojno, bosanskega pa slovenskega. Boriti se je treba, fanti. To je slovensko tožilstvo. Slovenci se lahko tepe po dolgem in počes, važen, da forum 21 fure Slovenijo. Ajde, živo, konc pauze imam, moram delati.